Кабе. Kako hitri pa bodo letošnji udeleženci teka na 10 km in to Garminovega teka. Na mesto občine Ljubljana Zorana Jankovića. Srečno, handbikerjem! Spoštovani tekači, tekači pa jaz Energy Girls. And there will be also water stations. First will be on 12.5 kilometers, then every 5 kilometers. And at the finish... Povemo, da smo veseli obeh rekordov, tako v ženske kot v moške delu tekmovanja. Zmagovalec pri moških Matija Ritval in pa Klara Luka v ženskem delu tekmovanja. Zmagovalec! In tudi dekleta bodo vsaki pripravljena, torej smo zelo, zelo blizu tudi še ene razglasitve. Tole prihaja naša Klara Luka, nova rekorderka. Tarus Ernest Kibet, časom 1.37.32 na 35 km, torej ima približno še 7 minut do cilja. Marko Lankovič je za njim zaostajal minuto in pol do tega leta pod slovec. Neverjetna spomina četrt stoletja tega velikega dogajanja. Vse skupaj se začelo točno pred četrt stoletja leta 1996, tokrat smo pri izvedbi številka 25. Ja, od cilj bo je nekaj tudi bolj spodanjeno. Torej, najprej Filip, potem pa Jure v cilj ljubljanskega maratona. Pod 3.40, upper 3.40. 70 prihajajo cilj. Damjan Richteršič. In pa Jože Kastenic za njih številko 719, pa tole, da svete da... Neverjetna, hvala lepa. Jasmin Harbinja iz Bosne i Hercegovine je u cilju i Mateja Sršen iz Hrvatske sa brojem 338. Kristijan Martin iz Nicina iz Austrija. Kike Alstajčka, Milva Kihuda Kvije. Karol de Kline, Nigel Green Finish Line. Rekli smo Vinnicom je veliko na današnjeta maratonu iz Vinnic Nivita 25. Imo še uzbrodnika pokar nekaj novih rekordnih predsrčnih na 10 kilometrov. Jörg Kipke z Nexici, tam na Kline in pa še ena dama tole teče, številko 688 in pa Simon Pečkaj, številko 841, ter Andrej Kramer, Irma Konja, Bosna Hercegovina, več je u cilju, bravo Irma, so broj 688. To so torej zdaj junakinje in junaki, ki bodo vsi maraton u Ljubljani pretekli pod 4 urami. Tole prihaja naslednja številko 400. 67 je tu naslednja dama, to pa je Nina Hribak, Slovenija. Izpel Bosne i Hercegovine. Idej Damir Štiljek in tudi naše dva pacemakerja. Dobrodošlo v cilju. Opasna točka.
kakšne vzklike poslušamo tam na ciljni črti in prav je tako. To pa je naša predstavnica Roza Bari, številko 159 na ciljni namini. To je Eva Ukmar, Slovenija. Bravo, Eva! Številko 159 na bala cilj. Trčanje in to kaže nam Adi Šarčević, Bosna in Hercegovina. Evo ga Adi v cilju, rekli smo nalaze Bosna z ogromno nastopajočimi na tradicionalnem 25. Volkswagen Ljubljanskem maratonu. Bravo, Ano! Potem Klaudi Maraš in Fatima Djozo, Bosna in Hercegovina. Klaudi Maraš, 25. cilj maratona. Klaudi Maraš, kapo dol. Po Petru Macuku prihaja in cilj svojega 25. pa Fatima Djozo, Bosna in Hercegovina. Prav Fatima, pa Petar Knez tudi že, ja. Pa Gregor je plan za Slovenijo. In pa še ga damo dole, ta cilj sprint. Super korak, tekaški korak v zadnji sprint. Sandra. Bravo, Sandra. Sandra Škof. Slovenija.